Naredila sem družabno igro Dama. Iz ostankov ploščic sem sestavila igralno podlogo in pa figurce. Kvadraten mozaik sem najprej izrezala na trake, nato pa še vsak košček posebej. Obrezala sem jih tako, da ni bilo nikjer več vidne mreže, na katerem so bile prej pritrjene te kocke. Okvir igralne podlage sem ustvarila iz navadnih lesenih palčk, ki sem jih odrezala na žahi. Nato sem jih pobarvala, da so se le te sušile, medtem ko sem jaz sestavljala igralno podlogo. Z obodno žaho sem polje odrezala podlago, na katero sem začela lepiti kocke kamna. Uporabila sem močno silikonsko lepilo, ki je primerno za kamen, les, plastiko in pa ploščice. Z Parksidovo novo silikonsko pištolo je šlo na nanašanje lepila kup po masli. Ko sem vse koščke prelepila na podlago, sem obrezala še palčke pod kotom 45 stopinj in jih ročno obrusla, da sem ustvarila lepši prehod, ko bo okvir sestavljen. Ko so bile palčke zalepljene, sem iz drugega mozaika odlepila manjše koščke in tako ustvarila figurce. Kaj se ti zdi? Ti všeč ideja?